Evo, moje ime je Vanessa in dobrodošli nazaj na mojem kanalu. Danes imam ful zanimiv video za vas in tudi vi mislim, da ste kar navdušeni, ker je o očalih, ker sem dobila nova in vam bom kar pokazala. Prej ne pogremo video, pa bi še samo rada rekla, da to je sodelovanje z Dela Spina, ampak mnenja so moja, pač realno se reke, naj se sama odločim, če bom sploh naredila video ali ne, ampak pač meni je to ful zabava, tak da. Sem se odločila za video. Ja, gremo video. To sem dobila po pošti pred parimi dnevi in so očala, ki je pač nova spletna stran v Sloveniji. Bom vse na koncu razložila, ampak v bistvu naročiš očala, lahko jih probaš, jih ne naplačaš takoj pa nič, ampak okej, okay, gremo prvo na tole. Prvo kot prvo, packaging, pač ja še nisem videla kaj tega, ful zanimivo, pač takoj ko sem videla, kako to izgleda, sem bila tak intrigued. In itak sem že odprla, ker pač, bodimo realni, odprla sem. Tako da, odpre se tak, in potem se tak odpre, in imaš tri prostorčke, in v vsakem prostorčku je pač en izmed teh. In tudi se očala, ne, da dobiš tri pare očal, in pa, to bom se dala tu na pot, zraven še dobiš pač navodila, To pa je v bistvu Dela Spina. Ja, v bistvu so nasveti in navodila za preizkus na domu. Zdaj pa, preden gremo na očala, vam bom pač povedala, kako to deluje. Na spletni strani je, kjer imaš kar nekaj možnosti, glede kakaj očala bi zbral. In pač jaz sem videla za ena izmed prvih v Sloveniji, ker ko sem jaz, vse vam še bolj moje pokazala, ki sem jih naročila na eni podobni spletni strani, ampak pač ne v Sloveniji. V glavnem, en par očal je 99 evrov. Kar v dobeni optiki ne dobiš, ok. Potem, če kupiš druga, ker dobiš tri, ne, zbereš si tri pare in lahko na domu probaš tri očala in se potem pač odločiš, katere boš imel. Tiste, ki jih ne boš obdržal, jih pošleš nazaj in potem pač plačaš to, kaj si obdržal. Zdaj tega, ker bistvo ti lahko vse nazaj pošleš, pa na nič plačaš, nič ne plačaš, zastojn. Ali pa pač kupiš ena, dve ali pa tri, če se ti vsa všeč in pač na prvo očala so 29 evrov, če imaš manjšo dioptrijo, to mislim, da je do 4, pa če imaš večje, je 150, na druga imaš 20 evrov popusta, na tretja pa 30 evrov, teda za pač malo dioptrijo, kaj je do 4, imaš 3 očala za 250 evrov, kar ko sem jaz si hodila kupiti očala v optiki, so bila ena 250 evrov ali pa več celo. In zato sem se jaz takrat odločila za spletni nakup, ker takrat, ko sem jaz iskala, še lansko te spletne strani sploh ni bilo, teda vam bom pokazala, kakaj sem jaz prej si kupila, pa kakaj sem si zdaj naročila. Dobiš v taki škatlici, vsaka očala pride v svoji škatli, tako da ne dobiš samo ene in tota se zdaj prazna. Tukaj je magnet, noter pa imaš še za počistit, pa tu piše www.delaspina.com, to pa je ona krpica za čiščenje in gled to. Prva očala, ki so očala podobna tem, ki sem jih jaz kupila na drugi spletni strani, so ta. In so prozorna, vam bom spodaj vse linkala, ker pač na pamet ne vem modele, ampak gledajte to, kako kulsko ima tu, viš, pač pritežko, ker so prozorna skoraj, ampak me so to ful všeč in dejansko, če pač me spremljate na YouTube ali Instagramu, imam jaz skoraj identična, ki sem si jih naročila na iBuyDirect, ta pa je, in dobila sem pošiljko za kitajske, ki so več skoraj ista pač, to da so meni tudi ful všeč itak. Ampak, zdaj na koncu lahko vam primerjam, če vas zanima, da pogledajte na koncu primerjavo te, glavnem tak zgleda, ker pač vem, da me sprašujete skoč so to, to zdaj lahko dobiš v Sloveniji, don't worry. Potem drugi okvir, ki je meni ful všeč, ampak se mi zdi, da ima malo preširok obraz in se mi zdi, da malo raztegujem te tačkice, je to te, ki mislim, da se imenuje nekaj na V, ampak meni je ful všeč, meni je ta okvir ful, ful lep. Ne vem, zakaj, jaz sem vsega z njim. Pač, jaz ga bom zdaj skos nosila, upam, da se mi ne da zlomi ali pa da kaj naredim, ker so mi ful lepa. Pa vse očala imaš ponavadi v večjih dizajnih, da tote so še vpisani, pa tote so še v beli prozorni, glavnem ful različnih barv imaš. Jaz sem si izbrala najbolj simple, ker pač jaz ne upam imeti preveč barvnih. Zadnji
pear, sem hotla reči, zadnja očala pa so taka. In to so mi tudi ful všeč, ampak sem zdi, da so mi pač najmanjši od teh, ampak so mi ful kulska, ker so tako matirano plastična, ker pač to vse plastično. In sem zdi, da so tak za doma. Ker je tako smešno, ampak tako, ne vem, ko bom šla, ne vem, v trgovino, ko grem dol, pa pač, ne da jaz zdaj ful menjavam očala, ampak zdaj, ko jih imam, jih lahko in pač te bojo bolj za tak everyday use, tak kot tih je najmanj škoda, če veš ga mislim. Ampak meni so ful dobra. Pa pač dioptrijo, jaz imam dioptrijo, so vse, ki sprašujejo. Imam dioptrijo, pa neke cilindre imam in mislim, itak to so tiste z Eye by Directo, a vidim isto, če ne, boljše s totimi od dela spina. Bolj čisto, mislim, mogla bi jih obrisati, realno, ampak. Glavne, zdaj da vam povem, ta očala, ki so od dela spina, ta so pa od Eye by Directa. Te so stale, vse skupaj je prišlo okoli 70 evrov, ampak so z Kitajske in se ostavijo na carini in tam ti lahko zaračunajo še več, ali pa pač, sem vedno težave, teda to mi je bilo kar tako malo, pa čakala sem, pač mislim, čakala sem 2 tedna, tudi sem dobila v 2 dneh, tudi so pač lažje vrneš v Slovenijo, pa tu si dansko probaš, pa jih lahko vrneš, pa ne rajiš plačati nič, ker ti ne zaračuna na začetku, pač ko ti kupiš ta očala, kao naročiš, ti na nič zaračunajo. Zaračunajo ti 1 euro, da sem preverijo, če pač dela podatke, ki si jim dal. Pa tem, ko tudi itak zaračuna in potem moraš vrniti in potem moraš narediti reklamacijo, tu pa pač ne rabiš. Tu, če ti očala niso všeč in sam pošleš nazaj, pa je to to. Kar dvomim, da vam sicer ne bojo, mislim, se verjetno zgodi, ampak meni, jaz sem zaročila 3 okvire, pa so mi vsi ful všeč. In, ja. Teda, v bistvu, to je to v teh očalih, hotla sem vam, da jih pač pokažem zaradi tega, ker vem, da, ko gledaš po teh spletnih straneh, te je malo strah, pa pač nisi zir, kak zgleda. Jaz vam pokažem, da so zvrejo, da zgledajo tudi ok, tudi pač lahko primerjate. Pa še ta torbica, aha, to je dela spina, to pa je od Eye by Directa. Čekaj, vidiš? Ta, če ti kdo gor stopi, bye bye očala, tu pa nič, ne? Teda ful so vrej, pa ne vem, ok, no je to. Ne bom več kaj govorila, če vas še karkoli zanima o tem, spoji linkala spletno stran, pa vsa moja očala, teda jih lahko preverite. Ful so super, ful hitro odgovarjajo tudi na e-maile. Ja, to je to. Če si boste slučajno naročili kakaj očala, mi jih lahko pošljete, pa pač povejte, kjer ste si kupili, ker jaz sem videla še takih par okvirov, ki so mi bili ful všeč, ampak sem si izbrala 3. Imela pa bi v bistvu jih več kot 3, ker so ene ful lepe. Ampak nisem upala iti pač preveč crazy, ker sem bila tako, Vanessa, let's be real, ne boš nosila tistih očal pa onih okroglih. Tako da, zdaj imam te. Pa kar je cool je, ker imam zdaj 2 take. In več, že se ena zlomi, imam še ene. Toto se, danes, ko sem nosila očala, ne? Mislim, to verjetno nima zdaj veze. Gledam, se ne bom povedala. Ne vem, tota imam kar umazana. Medtem, ko sem tota tudi nosila, pa so manj umazala. Zdaj pač jaz ne vem, ali je bil slučajno dan taki, ali se te hitreje mažejo, te pa ne. Ne bomo tako primerjali, ampak sem pač povem vam. In se mi zdi to ful dobro, da pač, ko sem jaz videla, da to obstaja v Sloveniji, sem bila tako, oh my god, ja, zaradi tega, ker optike so tako drage in pač jaz ne rabim, da mi na očali piše Gucci ali pa Guess ali karkoli, ker pač 400 euro za eno očala je meni preveč, pa jih zgubiš, pa kaj, kaoš pa pol. Zato je meni to ful vrej stvar, da jih lahko naročiš, probaš, da so pač poceni, mislim, koliko toliko poceni, pač očala so itak draga, pa da so še pač vrej izgledajo, da niso kar nekaj navadna. In to je pač meni ful všeč, tako, ko sem jaz videla, da to obstava v Sloveniji, sem da tak, joj, ja, jaz bi rada z vami sodelovala. Ker vem, da dosti vas sprašuje, kje lahko naročite ta očala in potem mi pišete glede carine in da ne upate naročiti z Kitajske, Amerike, kakorkoli in pač razumem. Zdaj je ta opcija, da naročite tudi v Sloveniji in vam ne bo nič zaračunali in dobite v roko po mojem od 2 do 3 dni, mislim, da malo na spletni strani napisano, jaz sem dobila v 2 dneh. Ja, gledaj ga, tako da ful vrej. To je to. Če vam bi ta video všeč, ga ne pozabite lajkat, ne pozabite se naročiti.
followajte me na Instagramu, pa spomni napišete, kjeri par teh očal, oziroma katera očala so vam najbolj všeč, ker me res zanima. Meni osebno se mi zdi, da so mi ta najbolj všeč. Vsa so mi všeč, ampak mislim, da so mi, zdaj zaenkrat so mi ta. Ampak fiks odvisno od dneva. Jutri bom rekla, da so mi najbolj všeč ta. Teda ja, to je to. Hej ti ja. Sama sebi grem na živce časih.